Gledate oddajo Klepet ob kavi. A že dežuje? Če ne dežuje, pa bo še deževalo. Kaj ti čas je za... Energije meseca. Gremo. Danes v moji družbi tri krasne, izjemne čarobnice, izjemne ženske. Hvaležna sem, da so tukaj. Anita Reher, pozdravljena, dobrodošla. Aleksandra Finkler-Drole in pa Tina Orel. Mesec februar je tukaj. Do dobra smo zdaj šli v leto 2021. In ko sva z urednico pogledali ta mesec, smo ugotovili, da je v zgodovini bil na nek način povezan z spravo in očiščenjem. Zdaj pa, ve boste povedali, ali bo res kaj na tem, ali ne bo nič na tem, oziroma kaj lahko pričakujemo ta mesec na različnih področjih. Anita, mogoče, če začnemo, kaj si ti začutila dejansko za ta mesec februar? Mesec februarja je na piedestal postavljena notranja pot. Naša notranja preobrazba, kot vemo, je leto 2020 naredilo celi drmr, kaj se tiče našega obstoja, našega biti. In tisti, ki so že pridno delali, so zdaj že na koncu poti, da pridejo do nekega ozaveščanja, kaj si želijo. Tisti, ki pa še niso, ko so na pol poti nekje, bodo pa zdaj v februarju dobili ene take nauke oziroma videnja, začutili, kaj je tisto, kaj jih osrečuje. Tako da mesec februar je predvsem tukaj pomemben, da se prisluhne na energijskem nivoju samemu sebi, kako in kam naprej. Kaj si želimo? Se pravi, brutalna iskrenost sam tako, sabo. Tako. Okay. Aleksandra, kot karmična diagnostičarka, kaj nam lahko poveš za mesec februar? Rdeča nit, pogremo pa bolj podrobno. Ja, v mesecu februarju je dobesedno na testiranju naša izbira, naša odločitev. Mi dejansko bomo postavljeni prav pred ogledalo, ali smo si izbrali prave cilje. Večkrat se bomo počutili kot najstnik, ki eni so prepričani, na katero smer naj nadaljujejo šolanje, eni ne, eni imajo že trdno čustveno razmerje, ampak takih je malo, drugi so še zbegani. Se pravi, neko najstniško obdobje v množici ljudi, ker eni dobesedno podivjani najstniki hočejo neke svoje ideje uveljavljati, neke pravice, ki so popolnoma mimo zdrave pameti ali pa logike, drugi pa imajo svoj prav in imajo modrost. Se pravi, tudi med najstniki je razlika in ta najstniška energija izbire odločitev za pravi cilj se bo prebudila v nas. Wow. Ampak se res že par dni počutim kot najstnica. Tudi jaz. Ampak tista pozitivna najstnica, ki ve, kaj hoče, ki ima prave cilje, se pravi, ne morajo biti naši cilji izven naših možnosti in pa meja. Ne, morajo biti, morajo imeti temelji. Odlično. Če bomo o tem, ja? Povedi. Odlično. Tina, kako pa ti vidiš, ti gledaš pravzaprav planete, se pravi, imaš druga očala, si daš gor, ne? Kako ti vidiš ta mesec februar? Ja, ta mesec februar, jaz gledam vibracijo, ne, ker pač imamo, štiri planete imamo skupaj v kozorogu in tu bi jaz lahko rekla kaos, nemir. Tudi sporočila bodo lahko bila mešana, ne bomo jih razumeli. Eden bo rekel tako, drugi bo rekel tako, tako da je res le važno, da vsak posameznik sam pri sebi pogleda, kaj je njegova resnica. In pač, da potrpi ta februar, ker je lep mesec, ampak treba delati na sebi. Ok, treba delati na sebi, wow. Tale trenutek si že lahko tudi na Facebooku pogledate mesečno darilo, ki ga imamo za vas pripravljenega, oziroma mesečno nagradno igro, torej na Facebooku nas najdete pod Klepet ob kavi, seveda pa smo prisotni tudi na Instagramu, tako da preverite tam in
boste videli, ne, kaj se bo dogajalo tudi čez mesec. Veliko stvari imamo planiranih, ampak Bog ve, kaj bomo lahko dejansko izpeljali in česa ne bomo morali. Na spletu je veliko možnosti takih in drugačnih spletnih predavanj, spletnih delavnic in podobno. Hkrati pa seveda, takoj ko bo možno, izvedemo tudi meditacijski vikend za začetnike, izvedemo vikend za ženske, hormoni in pomlajevanje. Planiran imamo tudi, da gremo v Bosno na piramide in delavnica Run tudi se približuje. Skratka, veliko je dogodkov, preverite torej na klepetobkavi.si. In ker mesec v februarju, Valentinova, ne, imamo tudi za vas krasno spletno delavnico za priklic ljubezni. A bo kaj romance ta mesec ali ne bo? Joj, koliko bo strastno. Mislim, tako da... Kaj, moramo začeti nositi dodatne spodnje perilo samo v torbici? Ja, če ti strga, vsaj najlonke. Če nam bo prevroče. V glavnem, v smislu čustev se vračajo ene ljubezni iz prejšnjih obdobij, tako da se lahko zgodi komu obujena strast, ali pa z prejšnjih obdobij, lahko, ne vem, eni so tlele mladi po srcu, eni po telesu, lahko tudi z prejšnjih življenj, ne? Ker dejansko mi ljudje, jaz kot karmična diagnostičarka, ne sprašujem, kakšno je bilo tvoje otroštvo, ampak gledam, kakšno je bilo tvoje prejšnje življenje, ker tam si zaključil z nečim, tam si nekaj se navadil in od tam štartaš v to novo življenje, čeprav pravim, da se spusti kopreno pozabe in pozabeš, da je kao nov list obrneš. Ampak Tina, ti bi pa rekla, da ne bo nič romanc pa tega. Bo, sem lahko bo kaos, ne? Aha. Bomo zmedeni. Ok. Se pravi, kaotično. Kaotično, ja. Razpeta sem med večimi, v smislu tem, ali kaj? Bolj zna biti, da bo tudi strah prisoten. In tu ni dobro, kar se tiče romance. Če imamo strah, potem se ne bo dobro končalo. Zato je fajn, da vsak pri sebi pogleda, da ga ni strah, ne? In da si prizna resnico, kaj želi. Ne, ker če bo strah prisoten, potem ne bo naredil tistega koraka, tudi kar se romance tiče. Naprej, ne? Anita, zagotovo je to tudi dober mesec za energijska čiščenja, ki jih ti izvajaš, a ne? V smislu, da pospravimo staro življenje, naredimo priklic novemu in to naredimo tudi na fizični ravni, pa potem še na energijski. Tako, mesec februar je gledano mesec, ko se res staro zaključuje, ko res pospravimo ves tisti balast, torej je zgodovinsko to povsem ustrezno, sprava tako, in očiščenje. Tako. Januar je tisti novi štart in tukaj smo še sveži v tem zagonu. Zdaj se moramo pa zrezniti. Tako, zdaj pa se zresnimo, zdaj pa je že stris februar tukaj, ne? Zdaj pa je tu že druga pesem, zdaj pa je treba pogledati, kaj imamo, česa nimamo, kaj je treba postoriti, še tiste kančke odstranimo, da lahko gremo potem po tisti začrtani poti naprej. Dobro, v redu, sprejmemo. Torej, veliko bo takega in drugačnega dogajanja. Aleksandra, ti gledaš po ciklih in tudi vsak mesec ima več različnih tri ciklov. Tri cikle ima vsak mesec. Tako, tri cikle. Tri cikle ima. Se pravi, kako se začne, kak je na sredin, pa kak je na konc? Ja, premik je prvi cikel, se pravi prvih par dni v mesecu. Potem, mislim, dejansko premik, človek, ko dobi idejo, to je tako ko arhitekt, wow, zdaj bi narisal, ne vem, najprej mora splanirati. Potem mora konkretno nekaj premakniti, iti na teren. To je od 9. do 18. se pravi diplomacija in taktnost? Premik. Drugi cikel je diplomacija in taktnost. Za to, ko si nekaj premaknu, moraš preveriti, kako diplomatsko, ker tukaj vemo, še zmerom govorimo o najstniškem februarju. Se pravi, za najstnike je značilno, da imajo veliko željo, da bi, wow, se pravi, ego. Ego je, wow, jaz zmorem, jaz hočem, jaz, ali pa, se pravi, bi se reklo, pretirana, poudarjena samozavest, velikega, ali pa, da se ponižuje, da se ne ceni dovolj. Jaz nisem dovolj dober za to, jaz tega mogoče ne zmorem. Se pravi, zmerom govorimo o egu. Ne? Ali en pol, ali drugi pol. In zato, da se ne najstnik hitro žal, pa reče, ta najstnik v nas, recimo, ki bo prišel na plan v februarju in bo na testiranju,
da on vidi, ko mu ta prva vrata se zaprejo, da se ne zjoče do mam pa oho konce z mano, da uporabi diplomacijo in taktnost z drugim pristopom za tisti pravi cilj, ki se ga je zadal. Kaj bo vsakem drži posije sonce scena? Ja, sem tudi, kako bi rekel, čakati, da bo samo boljše ne gre, konstantno tle počasi delujemo. Ne? Mi lahko vedno delujemo, ne glede na zunanje okoliščine, lahko notranje planiramo, pošiljamo maile, recimo za nove službe, za nova stanovanja, za nove dogodivščine. Kar pač je. Kar pač se odpre nam, kar ima vsak pri sebi. Odlično. Tina, na tvoji spletni strani Tintaj sem prebrala v neki kači časa, da nam malo to razloži. Ja, malo težje obdobje je zdaj, tako se mu reče, v Džotišu Kala Sapra Yoga. Tu bi bilo ta kača časa, ker naj bi imeli mi neka karmična čiščenja in čiščenja za nazaj. In tu bo bilo do 27. marca. To čiščenje je še najbolj prisotno, zato si tudi jaz mislim, da bi potem, kar se tiče te pandemije in tega virusa, potem lahko res bili malo bolj sproščeni. No. Če ne prej, pa potem po 27. marcu. Po 27. marcu. Dobro. Če zdaj malo povezujemo, ne? Se pravi, pridejo nam ljudje iz preteklosti, praviš Aleksandra, ali naše preteklosti tega življenja, ali iz prejšnjih življenj. Lahko tudi prikličemo, si jih zaželimo. Tako, ja. Naredimo cel kaos z njimi in rešimo, kar je karmično zarešiti z njimi. Ja, tako ja. Se poklapa. Ja. Dogajalo se bo. Ja, dogajalo in hkrati smo vsem tem, kaj eni najstniki brez glave. Ja, lahko. Samo najstniki lahko so brez glave, lahko pa jo imajo, sem si lahko preveč upajo ali pa si premalo upajo. Ker tole snemamo precej vnaprej, upam samo to, da bomo fejs zaprti, ker če bomo takle divjal, ne bo v redu. Okej. zato pa je pomembno, da ne gremo v strah. Da ne gremo v strah. Strah nas ful blokira, ne? Pol bo še večji kaos. Odlično. Preverimo še enkrat aktualne dogodke in ti aktualni dogodki še enkrat jih preverite na klepetovkavi.si oziroma na nič 26200230, kajti stvari se spreminjajo vsako uro. Vabljeni na meditacijski vikend, ki je namenjen začetnikom, tistim, ki želite meditacijo vključiti v svoj vsak dan. Nad vse se veselimo. Znova poudarjamo za začetnike. Vabljeni na vikend za dušo, namenjen posebej ženskam na temo hormonov, pomlajevanja in dobrega počutja. Tokrat prvič na Pokljuki. Pridite z nami, nadihajte se svežega zraka. Mesec februar je mesec sprave in očiščenja, to so energije tega meseca, že smo govorili, kar precej pestro bo. Anita, glede na to, da pogledaš na energijski način pravzaprav celo leto, če primerjaš z marcem, aprilom, majem, ki prihaja, kje smo zdaj s tem februarjem? Februar je dost težji kot pa recimo potem marec, april, ker marca, aprila se že mi otresemo teh negativnih, teh starih, zastaranih energij. Ne? Februar je energijsko gledano celo težji od januarja. Je težji od januarja, ker kot sem že prej povdarila, v februarju pridemo na eno razpotje, ko vidimo balast, ki ga še zmeraj šlepamo za sabo, ga vlečemo zraven in pa tisto koristno, koliko je našega zavzet in treba to popucati. Zdaj pa ali v kaosu ali brez kaosa, pogumno, strumno, nima nam kaj biti. Se pravi, prepustimo se. Tako, tako, stokom. Stokom. Tako. Bi se ti strinjala, glede na to, da bojo zagotovo prišla težka čustva na plan, glede na to, da bomo srečevali vse te ljudi iz preteklosti, preteklih življenj in tako naprej. Ja, zato je lahko dobro ali pa slabo, to nikoli ne moreva posploševati. Se pravi, a ni lepo, da imaš dobre, da pustiš tlele na tem svetu lepe spomine za sabo, da se te nekdo spominja, da si se ga dotaknu v smislu resnega sodelovanja, ne samo nemih poslušalcev. In jaz bi, se pravi, dobimo vse in če smo komu dolžni lahko denar ali pa ljubezen, pozornost, mnogo staršev
Običajno so bili to moški, ki so naredili otroka in šli in pozabili, da so ga naredili. Ne? Ja, ali pa več. In se jim vrnejo tisti otroci lahko. Tako da ni nujno samo moški, ženska, ljubezensko razmerje. Se ti vrnejo ljudje, ki si jim dolžen, ali denar, ali ljubezen, pa jim moraš pole nuditi. Lahko se ti vrne pa samo zato, da se ti zahvali in da te praša, tlele si zanimiva dušca, poznava se že toliko življenj. Mm-hmm. A ne? Ja, kako si? Pa če kaj rabiš, me kontaktiri. In pol, sam Bog te je poslal. Dobesedno mm-hmm. se ti utrne nekaj, kdo si ti, sam Bog te je poslal. Ne morem verjeti, mm-hmm. da si mi mm-hmm. prišel nasproti. No, zanimivo. Torej, ni na ključi, je na ključ vse. Ne? Na ključ je. Torej, na Facebooku tale trenutek poteka nagradna igra, ki jo izvajamo vsak mesec. In ta mesec je to vsekakor za izdelek, ki ga trenutno, res ogromno ljudi uživa in hvala Bogu, naj bo tako še naprej, kaj ti pomaga nam ravno pri tem, ne? Da očistimo svoje telo toksinov. Sami vemo, da smo ga mal biksali mogoče decembra, pa tudi januarja in torej gre za zeliščno ekološko formulo, ki deluje tako na črevesje, kot seveda tudi na jetra. Ta dva organa sta namreč zelo, zelo povezana in za več kot 30 dni imate tole zalogo, preverite torej nagradno igro na Facebooku in mogoče pa dobite prav vi. Na ključi ni, bi rekle moje drage gostje, sogovornice. Ne? Tina, kako dolgo bo ta kača, si rekla? Do 27. marca. Uh-huh. Imamo pa potem še februarja retrograden Merkur. Ajoj. A 31. pa do 21. je retrograden uh-huh. Merkur. To pod napisi pomeni ne kupovati tehnologije. Komunikacija bo lahko nerazumljena, uh-huh. tehnologija bo lahko štekala, če bomo še vedno ta online šolanje bo lahko dosti pač pacev. Ne? Uh-huh. Sam spet ni tu nič na ključje, ne? Uh-huh. Kakor si že prej rekla. Uh-huh. Vse je z razlogom. Zdaj, dogajajo se take stvari, ki se dogajajo in nas mečajo neke res mogoče slabe občutke. A lahko zdaj ena reče, jaz pa vidim, čutim, spoznala sem poletje, bo pa ful fajn in se ga veselimo. A bo kaj boljše, Anita? Bo za eno nijanso boljše bo, ja. Aha. Definitivno bo malenkost boljše, kot je bilo lansko. Poletje. Tako, poletje, uh-huh. ja. Zaradi tega, ker... Letos vse vemo, da bomo v Sloveniji. Tako, ne? Pa malo smo se že navadili na vse te omejitve in bomo lažje sprejeli. To, karkoli bo, bomo lepše sprejeli. Tako da bo eno nijanso, bo boljše, ja. Bo, gre. Uh-huh. Ne moramo še sicer letos govoriti o wow, top, ne? Uh-huh. zadevi, ampak bo pa bistveno boljše kot lansko. Zdaj, tukaj je zelo različno. Jaz sem gledala graf, katere firme napredujejo. Gostinstvo gre tako dol, recimo uh-huh. lokali grejo navzdol, računalništvo, spletne trgovine pa porast, uh-huh. tako mislim, črte gor, kriptovalute dotlele gor, noro. Se pravi, zdaj, če govorimo, a bo boljš, kriptovalute, wow, kupte hitro, dokler je cajt. Pa ste ne vse, a ne, ker tudi tle ne morem kar posploševati. Nepremičninski trg se zgublja na vrednosti, denar zgublja na vrednosti. Za ene je to wow, za druge pa joj, gremo se zjokati, ki je nabavil, ne vem koliko nepremičnin in zdaj se mu je sesulo, ki je vlagal, pa mislil, da bo dobival od podnajemnika v denar, a ne noter. Se pravi, tam se sesuva. Tako da, se pravim, tehnologija, napredek bo tlele šlo navzgor, Slovenci bojo toliko uspešni v svetu, da vam ne morem povedati, delam z nekom, ki dela projekt za Hollywood, tehnologijo, ki dela posebne svetlobne efekte. Ta človek vem, da bo dosegel maksimum rezultat in to bo Slovenc. In meni se zazjokat, ko sem toliko srečna, ko bo se to zgodilo leta 21.
Tako da zdaj ne bomo jokali, ker se moraš z enim ministrem valjati doma, pa mogoče ne moraš glih tako sem pa leto drugo občino, kukor bi račal, ampak sej dovolilnice se zdajo. Tisti mladi, ki so radi šli, so si zrihtali v knjižnico v tistem kraju, ja, tam pa imajo tisto knjigo, pa je šlo lahko punci, ali pa... Skratka, da se. Hvala lepa, Aleksandra. Hvala. Danes so bile v moji družbi Anita Reher, Aleksandra Winkler-Dorle in Tina Orel. Torej, prihodnji mesec se znova dobimo, do takrat pa uživajte v najstništvu.